E tako. Se vidi, vidi se dobro. Evo samo da se vidi. Evo ga. Dobar večer. Dobrodošli, bratje in sestre. Lep večer vsem, slava vsevišjemu, slava rodu, slava veliki pan slovenski domovini v ustanavljanju. Kakšen dan ste imeli danes, bratje in sestre? Naredili smo vse, kar je v naši moči, da nikjer ni bilo vremenske katastrofe, kakšnih groženj, kakšnih večjih anomalij. Kot ste lahko videli, je najtrši oreh bila Ljubljanska kotlina, tako da so z vseh strani vozili to svojo tehno bio nano, kak bi rekel, svinjarijo, prah, ne. Hoteli so narediti presenečenja na mnogih krajih, tudi tukaj, kjer sem jaz, pa jim čisto nič ni uspelo in to kljub temu, da premalo ljudi dela molitve in veliko premalo ljudi kuha kis. Ker se je že začela sezona toče, do zdaj smo imeli namreč samo ledeni dežek ali pa zmrznjene kaplje, ne, vode, bolj podobne snegu, kot čemorkoli drugemu, kot pa dežijo, a ne, kar se ve, da je od polimero natrijevega, ne, ki je osnova za sneg, ne. C3H3NA2 je kemična formula, poiščite, poglejte na internetu. A ne, je to bilo čist lahko in tako naprej. Ja, Rozvita, vem, sonček je bil nad teboj in nad Črnučami. Drugod je pa bilo, ne, tako, piš me vrit, a ne, po domače povedano, ne, in to prav zaradi inercije, lenobe, nezainteresiranosti, ampak ne bomo mi, a ne, obsojali nikogar. Ljudje pač so, kakršni so, strinjajo se s tem, da so številke, se pravi barkoda, strinjajo se s tem, da so prodajna roba, strinjajo se s tem, da se jim vlada, strinjajo se s tem, da se jih cepi, strinjajo se s plačili davkov in prispevkov, strinjajo se z vsako avtoriteto, a ne? Strinjajo se s tem, da so goje, a ne? In vse je v redu, vse je tako, kot mora biti, vse je prav, ne? Mi pa pač nismo taki, ne? In upam, da bo še nekaj goj spregledalo, ne? In enostavno razglasilo svoje življenje, svojo živost, a ne? Če pa ne bodo, je pa to njihov problem, a ne? Kajti vsak ni samo kreator svojega življenja kot takega, ampak tudi kreator svoje usode. In takšno usodo, kot si bodo naredili, takšno naj pa še imajo. Evo, za letos bom povedal še to, bratje in sestre, da se absolutno ne bom ukvarjal nikjer razen na določenih točkah z lokalnimi zaščitami, a ne? Dal bom pa ljudem rešitve, a ne? Vsekakor, ne? Kajti glede na to, kaj se odvija že zdaj, samo kuhanje kisa ne bo dovolj, bo potrebna še dodatna podpora in to močna podpora, to pa pomeni organizirati, a ne, področje, na katerem živimo, in opravljati transformacijo negativnega ali dead organa v pozitivni, živi, čisti,
dober organ. Zakaj je to tako, bom povedal tukaj, mati narava, rastline, živali, minerali, kristali, nimajo nič s tem. Kdo ima s tem? Populacija. Evo, na primer, sedaj, ko se v eter emitira neutralizacija, se pravi neutralizacija posledice generiranja slabih misli, posledično slabih energij, ker se ta trenutek masa ljudi, kako bi rekel, apsolutno ne zaveda, kako rušilni so, ne zavedajo se svoje zavestne in podzavestne agresije, negativnih čustev in tako naprej. In vse to seveda gre v eter. In normalno, da se v etru potem vidi tudi odziv. Samo pogledajte, koliko je šlo čez nas črnine. A je razpadla? Razpadala je tam, kjer smo intenzivno delali na tem, da razpade. Tako da je vse odvisno od nas. Nič ni odvisno od nikogar drugega, nego samo od nas. Se pravi, ko poskrbimo za to, da organiziramo področje, na katerem živimo, avtomatsko pride do transformacije te slabe od populacije proizvedene energije, v transformacijo in se to pretvori v neutralno ali dobro energijo. Evo, da jaz podkrepim to, kar vam zdaj govorim, da vam bo jasno. Pokazal vam bom satelitsko animacijo, samo da obrnem kamero, satelitsko animacijo Slovenije. Kaj vidite na zadnjih treh posnetkih? Se pravi, prenehal sem se ukvarjati z posledicami na nebu, torej z tako imenovanimi oblaki, ki to sploh niso, in sem v eter dal program za transformacijo vseh negativnih čustvenih in mentalnih energij od populacije. In sami ste lahko videli na satelitski animaciji, ki sem vam jo pokazal, kako vse postaja čisto in vsi skupki te tehnokemije na nebu izginjajo. Rekel sem, da bom to naredil, kot test. Ne morem pa tega stanja večno vzdrževati, tako da je to samo trenutno. Tako da se vsak od vas lahko prepriča v to, kar sem povedal, odprite satelitske animacije, pa pogledajte, kako vse zginja. In kako je čedalje bolj čisto v tehnosferi, čeprav je to navidezna čistoča. Da se razumemo, da se ne bomo slepili, kajti vsa ta pizdarja, ki so jo 75 let škropili na nebo, je ves čas prisotna. Evo tako, toliko za uvod, toliko za začetek. Sedaj bi pa jaz začel, se pravi, prešel na drugo temo. Druga tema je naše jutrišnje srečanje. Se pravi, sedaj vsi vidite in veste, kje se dobimo. Lokacija je objavljena, bila tam po 16. uri. Sem jo objavil, tako da ste vsi dobrodošli. In naš brat Bogdan bo na križiščih postavil table. Tako da se nihče ne more zgubiti, dobimo se ob 9 in lepo naredimo
lepo naredimo, kar je za narediti. Se pravi, pripravimo prireditveni prostor, namestimo vse, kar je potrebno, se pravi, mize, klopi, skuhamo kavo, namestimo ozvočenje in še kup drugih stvari imamo za narediti, ne. Tako da ob 9. uri začnemo, mislim, da v pol ure mi to vse naredimo, ne. Pa če bo kaka minuta dlje, se tudi ne bomo sekirali. Pomembno je, da pridemo vsi dobre volje, razpoloženi. In jaz že tukaj predlagam, da pred pričetkom prireditve naredimo skupinsko molitev, a ne? Tako da ne bo kakih presenečenj, dežja in tako naprej, ker jutri bomo na odprtem, bratje in sestre, ne? Delegacija iz Beograda je že na poti, ne, v Slovenijo, popoldne so krenili, ne. Dobil sem potrditev tudi, ne, da pridejo predstavniki domorodnih skupnosti, da pridejo iz ljudske pisarne, a ne. Na žalost živ človek tačka org, ne. Ne vem, kaj je s tem se bom po prireditvi pozabaval, da vidimo, kaj se sploh tam dogaja, a so še sploh aktivni ali niso. Nimam namreč nobenih informacij o tem, ne. Tako da želim, da se jutri zberemo v čim večjem številu, a ne. Naredimo molitev za vreme in lahko pričnemo. Vem, Branko Gašperšič, prihaja ekipa iz Hrvaške, Dobrica je tudi že v Sloveniji s svojim sinom, a ne. Na poti je tudi Lela Grabovac, je na poti v Slovenijo, tako da jutri boste pa potem zvedeli, kako je z drugimi, a ne, na mednarodnem nivoju, ne, kajti jaz povezujem vse na mednarodnem nivoju. Jaz nisem, kako bi rekel, lokal patriot, šovinist, nacist in tako naprej, ne. Tako da imam to zavest, a ne, da smo vsi bratje in sestre, ne. Pa to je tudi možno dokazati po analizah DNK, a ne. Tako da niso to neke prazne besede in me neko slovenstvo kot tako, govorimo o onem negativnem polu slovenstva, me ne zanima. Absolutno me ne zanima. Vsak je lahko prepričan, da je Slovenc, a ne, ima to pravico in to kljub temu, da mu je na primer stari oče ali pa še dva roda nazaj, a ne, prednik po moški strani bil kdo. Ampak o tem je preuranjeno govoriti, a ne, slej ko prej bo pa to prišlo na dan, ko se bo pri vsakem posamezniku videlo, koliko ima krvi, ki ni kri bele rase. To se bo videlo. Koliko je tega od Habsburžanov, koliko je tega, da ne govorim zdaj tukaj, a ne. Ne bi vas hotel zdaj s tem moriti, a ne. Tako je, Branko Gašperšič, jaz sem mednaroden, a ne, jaz nimam nobenih omejitev in tudi delujem, a ne globalno, ne razmišljam samo globalno, ne. Ali pa ravno zemljaško, da ne bo kdo, ki je prepričan v ravno zemljo, užaljen, ne. Kajti obe tezi sta pravilni, ne. Tako globa kot ravna zemlja, obe tezi sta pravilni. To se bo tudi pokazalo, da je to tako. Tako da prinesite jutri dobro voljo, hrano, pijačo, imejte seboj, a ne. Krožnike imejte seboj, kozarce imejte seboj in dobro voljo, drugo pa ne potrebujete, ne. In tako kot si bomo naredili jutri, tako bomo tudi imeli. Upam, da bo prišel tudi snemalec. To za enkrat je še pod vprašajem, a ne.
ker če pride, bo imel 5 ur kaj snemati, a ne? In ves material bo potem objavljen, ne? Na točno določenih mestih in na upogled, ne? Tako da bi vas prosil jutri, ko pridete, a ne, tisti, ki ne želite, da se vas snema, povejte, prej povejte, prav? Ne, ker potrebno je upoštevati vsakega posameznika, ne? Nekaterim pač ni všeč, ne, če so nekje posneti, v redu, spoštujemo to. Samo povedati je potrebno, ne? Tako, jaz sem pa zdaj odprt za vaše vprašanja, bratje in sestre. Če vam karkoli ni jasno, glede jutri, ali pa karkoli želite, a ne, me vprašajte, zdaj imate še priložnost, ne. Še to, če česarkoli ne bomo imeli sabo, človek lahko pozabi, je tako. Bomo pa pač jutri nekoga poslali v trgovino, ne. Dobili boste Leline knjige, so na razpolago, na mizi, za katero bo sedela, ko bo imela predavanje, lahko kar tam knjige vzamete. Ali? Moje OGT-je pa dobite pri Razviti šolar, bodo na parkingu, knjige ne. Ne? OGT-ji pa bodo na parkingu v njenem avtu, tako da kdorkoli želi, naj reče. Ali? Jaz vam pa OGT-jo več kot toplo ne morem priporočati. Ne? Jevi ga, Snežana, nisi edina, jaz sem danes dobil cel kup opravičil, ne. So se mi ljudje lepo javili, pošteno, ne. In tudi povedali, da ne morejo priti, a ne, zakaj ne morejo priti. Vse je dogovor med dvema človekoma, ne. Vse je stvar dogovora. Zastave, Štefka, zdaj zabraneta, vem, da bo prinesel zastavo za ostale, pa ne vem. Jaz sem že včeraj povedal, da prinesite. Ne? Branko Gašperšič, joj, bože moj, trebušna plesačica, to bi ti imel, o, bože moj. Ja. Jozo, ni noben problem. Kdor ne more, bo pa pač lahko na enem od prihodnjih srečanj, to vsekakor ni zadnje naše srečanje. Ne? Pusti to, Razvita šolar, glej, ne mi zameriti, sestra moja, ampak naj se ljudje znajdejo sami. Jaz bom tu tudi razložil, zakaj imam tako stališče. Ves čas smo vsi bili razdvajani. In naj se vsaki nima prevoza potrudi, poveže z ljudmi. Mi se zopet moramo nazaj povezati. In naj si organizira prevoz. Zdaj pa, če je res kak tak primer, recimo, ne, da je človek dal vse od sebe, a ne? Evo, Branko Gašperšič gre iz Kranja okrog 8. ure za Maribor. Tisti, ki nimate prevoza, a ne, pa ste na tej poti, zmenite se z njim. Ne? Tudi tebi, Ksenja, lep pozdrav. Naredili bomo, Snežana, vse, da bomo veseli, ne? Tudi muziko bomo imeli, plesali bomo videli, ne? Ja. Tako kot si pravim, kot si naredimo, tako bomo imeli, ne? Še kaj napište, bratje in sestre. Ja, Brane Habič mi je dal kako bi rekel, ne, super idejo za tiste, ki imate zastave domorodne skupnosti, pa še nimate palce, ne, za zastavo, ne. Ribiška palica je najboljša stvar, ne. Zavežete zastavo na ribiško palico. To je odlična ideja, ne.
super razvita. Bosta pa Gajserjeva prišla naslednjič, ne, na srečanje. Kje bo, še ne vem. To tudi vam prepuščam, dajte razmislite, kje bi bilo najprimerneje narediti naslednje srečanje. Ne? Vsaka ideja je več kot dobro došla. Do zdaj so vas vsi držali v neki pasivni vlogi, v vlogi nekega konzumerja, ki konzumira besede, ne glede na to, da so pisane ali izrečene, ki konzumira neke videe, ki konzumira, ne vem, nekaj, kar pač predavatelji predajajo, razni učitelji itd., itd., itd. Se pravi, pasivni konzumer. Skrajni čas je, bratje in sestre, da vsak od nas preide v aktivnega človeka, v aktivnega živega človeka. Se bomo zmenili, razvita, ne? Vsekakor se bomo zmenili, ne? Tako da bomo vsakikrat, ne? Tako da bomo vsakikrat, a ne, imeli drugo lokacijo, ne? Ker zdaj, na primer, tisti, ki pridete z Primorske, imate dolgo pot v Maribora, ne? Pa naj jo naslednjič imajo Mariborčani, ne? Pa pridajo na Primorsko. Tako jaz predlagam oziroma razmišljam, ne? Še kaj? Pridemo, Ksenija. Pridemo pogledat, a ne, tvojo zemljo, Ksenija. In ukolikor je tam tako, kot je prav, bomo pa naslednjič imeli pri tebi srečanje. Zakaj pa ne? Ja, pogoj pa je, da je, a ne, zemlja v posesti, ne v lasti, ampak v posesti domorodnega človeka, ne glede na to, je moški ali je ženska. Očitno ni nobenih. Samo reži šunko, Tonček. Samo reži šunko. Tako da vsak nekaj prispeva in to je to. To ni dovolj, če je razvita, videla, Ksenija. Moram jaz to prid pogledat, veš. Sicer pa razvita ima občutek za to. Ne? Mi bo že povedala, kako in kaj. Reži, Tonček, šunko, reži. Dobro, ni vprašanj, nič niste napisali, bom pa jaz kar zaključil to javljanje v živo. Želim vam lep večer, lepo noč, mirno noč, veliko ljubezni in dobrodošli jutri ob 9:00, tako da dobrim ljudem so vrata odprta. In to je to. Slava vsevišjemu, slava rodu, slava veliki pan slovenski domovini v ustanavljanju. Lahko noč, adijo, bratje in sestre. Se vidimo.